Lep pozdrav iz Matkovega kanjona, mislim, da se tako imenuje. Tule se verjetno približujemo eni hidroelektrarni, nisem si nič prav pogledal. Tole je verjetno vodna elektrarna. Tule je zajetje in verjetno nimajo to kar tak brez veze. Tukaj si pa lahko sposodite kajake, so pa tudi zanimive potke takle ob steni. Takšne poti, tamle si pa verjetno lahko jamete, imate svoje ležalnike v sredi. To je zanimivo. Evo, poti kar urejeno, pa da je vidimo ta kanjon. To je pa ta kanjon. Res je tule pa lepo, tu se pa splačalo pogledati. Zdaj jaz bom probal iti, imam enega sotrpina, ki pride iz Nemčije. In verjetno bomo oni rekel, da čas ima, pa bomo probali iti kar daleč. Pokrajena je pa potem kanjonov kar lepa. Takle se gre ob te potki, bom pa raje, ko bom ki počakal, posmel. Zdaj, če jih povozil sem čovni, ampak mi smo še mladi, smo šli peš. Tule se ima iglo. Aha, pa tamle je klopca. Tam se bo verjetno bolj šedla. Nadimo, kak posmetek. Bomo vidni na teh turko tule ful. Tule zdaj kar hodim en čas, ampak ni nič posebnega, tule je ena lukna. Tam je na oni strani so hiše, ampak to samo s čovnom se da ta priditi. Mosta ni nikjer, da bi se šla prek. Zdaj, če še bo tu kak pogled, da se bomo pomiroval. Zdaj je malo obrnala, ker v bistvu eno nisto. Je pa tukaj naprej, sem jaz po navigaciji pogledal, 8 ur hoje do ene jame. Ampak dobro, jama na slikah zgleda lepa, ampak verjetno nekaj takega kot postojnska. Aha, se tule je takle malo zanimivosti zopet. Glede na to, da je ograja, potem veš, da boš vse pogledal. Tako da tule, dokler še bo kakaj zanimivo. Evo vidite, tule imaš lahko prives. Ker bo posebno pa vredno obrnjeno. Ker je velikega, verjetno se ne bo videlo. Aha, bo tule jaz potem pogled. Malo še bo šla. Bomo pa vidi. Je pa zanimivo in vreme še glih toliko, da sodeluje. Tule smo zopet prišli malo na eno razgledno točko. Takšna potka je, no zdaj smo se kar malo dvignali od jezera. Bo pa počasi se malo verjetno obrnil. Zdaj, dogler bo kaj zanimivo, pa pogled, ok. Pa se pa treba malo obrniti, ker 8 ur bo pa preč. A, tule bo še lepše. Ali bo fajn točka. Zdaj so se pa zopet pogledi malo odprli. Pa sonček je posijal. Zdaj bo že kar manj danih 30 metrov tole. No super, sonček se kaže. No se še bo pa nekaj odprlo tam zdaj. Je zanimivo ta kanjonček. Tule smo se zdaj malo zopet pomenila. Zdaj pa kaže samo 19 minut do te jame, ampak koliko jaz vidim, vidim en drug problem, da ni mosta. Ampak probala bomo še iti, pa mogoče vsaj vidim, kje je to. Evo, maha, jaz sem nekaj maha. Zdaj smo pa zdaj prišla do jame, samo ha ha ha. Kak prek. Tu smo zdaj prišla, v bistvu smo ena srečala, ko so šli mimo in so rekli pač, da ni več naprej nič. Tam smo že šla tako, če so graje. Tamle bo zdaj tista jama, ne, ni bilo 8 ur, ampak 8 ur je menda računalo, ker gor je še ena elektrarna in verjetno pol se tam da preko prijeti. Ampak drug problem je, ne, tukaj ni prehodno skos, ne, tak da na toto jamo samo začel. Žal, nič se bo treba obrti. Zdaj tam dol je splav, ne. Ampak ta splav je nedolujoč.
manjka mu par stvari, da bi lahko skozi od spode tiste sode. Tako na primer ta ima. Ne? Ampak tam nas ne sledujem v pot. Pa mogoče tisti pote. Evo, tule pa je zaprta pot, ampak mi jaz malo preplezala. Tudi tule pa hod v to jamo, ne. Zdaj verjetno s tistimi čovni, ko hodijo gori, se pripeljajo. To je spet vprašanje, če to sploh odprto. Tule ima zdaj probala iti. Pa ne vidim, če je. Ne, sem tudi tista zajla. Do vode. Tudi tega ni nič. Na gori je pa most, ne, če se vidi. Ampak ne bomo prišli, gremo nazaj. Ni druge. Mislim, da sem že to enkrat posnel, ampak ne zato. Lep pogled na ta kanjon. Škoda voda preko, res se ni dalo. Po, ko smo se povračali, so pa zahili, začeli tis čovna in prihajati. Ne, če bi bilo prej, bi sprašal jaz, če nas preko zategnilo. Vidim, videl sem pasu, pa je tam počaka. Kaj češ, mogoče pa boljše tukaj. Če še dal kaj posnel, imel bo to za ta video. Če vam bo všeč, lajkajte. Če niste naročeni, se naročite. Pa se vidim v drugem videu.